Zdaj najprej bi prosil za, v bistvu za nek splošni komentar, verjetno nihče ni pričakoval tega odstopa Avra. Pravzaprav je bilo treba v tej situaciji, kot je nastala, pričakovati vse. Ne? Ker ko je gospod Abraham pristal na svoje članstvo v arbitražnem sodišču, takrat Hrvaška še ni izstopila in takrat še hrvaški arbiter ni odstopil. Takrat je bilo samo znano, da arbitražno sodišče želi nadaljevati in da tudi komisija podpira to rešitev. Tudi v interesu notranje kohezije znotraj Evropske unije. Gotovo ni v redu, če se dve članici Evropske unije ne znata, ne moreta sporazumeti o tako bistvenem vprašanju, kot je vprašanje meje. Zdaj, zanimivo je, vi ste v tem prvem odzivu rekli, da je bilo najboljše iskati zopet med tujimi arbitri. Jaz še vedno mislim to, zato ker je zdaj se za vso težo pokazalo, kako je na teh prostorih, da tako rečem, pomembna avtoriteta neutralnega razsodnika, kadar gre za bilateralne spore. In ne verjamem, da je mogoče vzpostaviti neko novo stanje, ker bodo nenadoma Slovenci zaupali hrvaškemu arbitru in obratno. Moram reči, da se me preseneča, da v Sloveniji nismo nekoliko bolj jasno reagirali na zadnje izjave bivšega hrvaškega arbitra Vukasa. On je v svoji izjavi jasno dal vedeti, da je odstopil pravzaprav in zavzel negativno stališče do sodišča, v katerem je sodeloval kot član, zaradi tega, ker je pričakoval, kot je on rekel, da bo to sodišče prisodilo Sloveniji del hrvaškega teritorija. Torej, to je seveda izjava, ki ni vredna nekega izkušenega pravnika in zlasti ne človeka, ki mu je bilo izkazano zaupanje kot neutralnemu arbitru v tem sodišču. On je s tem jasno dal vedeti, da ne bo pristal na nobeno rešitev in je to očitno sugeriral tudi svoji vladi, ne na način, kot sta to storila naša dva junaka, ampak gotovo je med tem, ko je uradoval v veleposlaništvu Hrvaške v Hagu, sporočil, kaj misli in zakaj misli, da se sodišče nagiba k rešitvi, ki bi bila bolj vprič Sloveniji kot Hrvaški. Pri tem pa je seveda bistveno to, ne, da bi on kot član arbitražnega sodišča moral vedeti in pristati na to, da sodišče odloča na osnovi argumentov, na osnovi tistih argumentov, ki so bile predloženi sodišču in tistih, ki so bila pravzaprav znana kot izhodišče arbitražnega postopka. To je tudi načelo dobrososedskih odnosov, načelo pravičnosti in celo ne, jasne indikacije, da je naloga arbitražnega sodišča določiti točko stika slovenskega teritorijalnega morja z odprtim morjem. Kaj pa pravite na te namige okrog tega ameriškega vpliva, o katerem mislim, da so Hrvati nekaj pisali, oziroma predvsem tudi naši politiki, da pač imamo dobre odnose z Rusijo in da je to vse posledica tega. Ali je to se že prej dogajalo? Poglejte, imamo razgreto atmosfero predvolivno na Hrvaškem, kjer padajo izjave, ki jih je mogoče razumeti samo v kontekstu iz volitev. Jaz sem bral recimo tisto izjavo ameriškega veleposlaništva v Zagrebu, ki so jo potem v tisku opremili z sliko Obame, češ Obama nam govori to in to. V resnici je pa šlo samo za neko rutinsko sporočilo veleposlaništva v Zagrebu, ki je pač izrazilo podporo reševanju tega problema. Nič več in nič manj. Skratka, v tem... Jaz ne verjamem v to, da ima Amerika... Jaz verjamem, da Amerika ima močan interes, da se to vprašanje reši. Tako, jaz sem pred kratkim
bil član skupine, ki je posredovala v makedonskem sporu. In prišli smo do zadovoljive rešitve tega problema. Ampak prišli smo do tega rešitve v trenutku, ko je bilo evidentno, da se je Združene države Amerike močno angažirale za reševanje. In dale in eni in drugi strani vedeti, da je treba problem rešiti na politični ravni s političnim sporazumom, kajti v igri je stabilnost regije. In seveda v igri so tudi geostrateški interesi Zahoda in Združenih držav Amerike posebej. Enako velja seveda za celotno regijo jugovzhodne Evrope, v kateri smo tako, če to želimo ali ne, tudi mi, ker nas tako vidijo, a ne? In je seveda zelo bistveno, da se tukaj problemi rešujejo. Amerikanci vedo enako dobro kot vsi ostali v Evropi, da ima Hrvaška odprte mejne probleme z vsemi svojimi sosedami in da ti problemi niso naivni, so veliko bolj komplicirani, kompleksni, zlasti strateško, kot problem Slovenije in Hrvaške in razmejitve v Piranskem zalivu. Mi nimamo nobenega tako akutnega problema, kot ga ima Hrvaška za Srbijo, za Črnogoro, za Bosno in Hercegovino. In seveda, če so Američani kaj sugerirali Hrvatom, verjamem, da so jim, potem so jim sugerirali naj pametno poskušajo rešiti ta problem. Še en vidik bi samo, v bistvu zdaj, danes ni še nekih odzivov politike, v bistvu zelo zadržan odziv kabineta predsednika vlade, tudi zunanjega ministrstva, z obžalovanjem so sprejeli v bistvu odločitev oziroma v kabinetu predsednika vlade, da pravijo, da ne morejo razumeti te odločitve, da je ne razumejo. Zdaj opozicija pa zahteva že odstop vlade oziroma premijera. No, opozicija, njena dolžnost med obema volitvama je ta, da čaka naslednje volitve in si jih želi, da bi se čim prej zgodile, da bi prišla na oblast. Tako me ne presenečajo izjave vodilnih opozicijskih politikov v Sloveniji, ki bi že radi imeli volitve, ki naj bi izhajale iz tega problema. Mislim, da je veliko bolj modro in veliko bolj odgovorno pravzaprav do interesov države, če se obdrži neka strateška enotnost do tega problema in da se tudi, ko gre za vlado, da upošteva mnenje opozicije, da se posvetuje o nadaljnih korakih in mislim, da je to edina prava pot. Mislim pa, da je tudi edan prava pot to, da se z Hrvaško poskušamo pogovarjati na ta ali oni način, vedno obstajajo načini, niso najboljši načini preko medijev, pregrete izjave v stilu ne priznajem ovaj sud, ne, jaz sem to že rekel, to je rekel nekočen slavni hrvaški politik in zdaj je čisto odveč, da ga posnema predsednik hrvaške vlade. Sodišče je treba priznati. Ne, in zlasti mednarodno sodišče je treba priznati. S tem, ko ga ne priznavaš, si več povedal o sebi kot o sodišču. Zdaj, še mogoče samo še eno, gospod Pavliha, ne, ki je pač pravnik, tudi pravi, da bi bilo najboljše, da bi pa gospoda Petriča imenovali, mislite, da bo... Poglejte, jaz ne bi rad licitiral med imeni možnih kandidatov tukaj v Sloveniji. Jaz sem že enkrat izjavil, da tukaj gotovo je kar nekaj kandidatov, ki bi jim jaz to zaupal. Ne? Ampak glede na vse okoliščine, zlasti sedaj in potem, ko smo že enkrat poskušali in z angažiranjem tuje avtoritete pravzaprav, ne, bi bilo najboljše po mojem s tem nadaljevati. Ja. Mislite pa, da bo vlada vsekakor imenovala? Ne vem. Danes sem že slišal tudi špekulacijo o tem, da bi utegnila vlada pravzaprav počakati, da imenuje sodišče samo četrtega arbitra in mogoče bo to dejansko rešitev, zlasti če Hrvatije ustrajajo na sedanjem stališču. Posebno zanimivo je to, da je očitno vlada dobro naložila svoj denar z
izjavo ne priznavamo tega sodišča, ker je v zadnji anketi javnega mnenja je vladi Hrvaške nekoliko porasel rating, ne, in bojim se, da ta predvolivni čas in razgrete strasti okoli raznih praznovanj, ne, se morajo počasi umiriti in potem, potem bo mogoče treba počakati, da se pogovori v nekem normalnem okolju in času nadaljujejo. Dobro, hvala lepa. Hvala. Ok, adio, hvala. Zdravo, zdravo.